Zbrali smo se, da se dostojno poslovimo od treh naših prijateljev. Borili so se po najboljših močeh, a žal brez žrtev ni šlo. Stane, Vera in Ivan, hvala, da ste dali vse, kar je bilo v vaših močeh. Spominjali se vas bomo po vaši hrabrosti in vztrajnosti. Počite si v domači zemlji. Tebe je vse tako, kako je. Le, kaj delaš? Dva tvoja prijatelja sta umrla v tej tvoji bedni vojni. In trije tvoji sovražniki so tudi pustili življenje tam. V glavnem, ne morem. Upala sem, da se boš spremenil, da boš spet tako, kot si bil prej. Vendar je vse samo še slabše. Ne morem te več prenašati. Kaj dvolj mi je, šla bom. Kam bo šla? Tja, kjer se bom počutila boljše. Tja, kjer sem počutila varno. Pa saj, pri meni si varna. Varna? Veš, koliko si jih ubil? Samo čakam trenutek, da boš ubil naju dva. Vaju dva? No, sečo sem. Veš, ta vojna me je prizadela. Sprašujem se, zakaj je bilo to potrebno. Trije mrtvi. Pa Katarina. Zapomni si, življenje je borba. Katarina! Katarina, si to ti? Katarina! Gospod, ste v redu? Ej, spaka! Kaj? Ali kako imam veliko brado? Žgej? Ker sem moški. Sem, veš, jaz bi bil rad tudi krava. Pa nisem krava. Drugi pa nisi? Ker sem človek. Tiste so pa krave. In kaj, ko bi šli med vake? Lok. Eva.
nikoli dobila brade od krav. Vse so šle stran in jaz sem sam svojo brado. Zakaj? Vesta, pogrešam vse. Najbolj pa... Katarino. Ja, Katarino. Veš, mogoče bi lahko obiskal njeno družino. Ja, in jim povedal, da se je predtem hotela posloviti od njih, vendar jih ni našla. In jim sporočil njeno žalostno usodo. Se sploh ne vedo, kje je in kaj se je z njo dogajalo. Pravi, mata. Poiskal bom njeno družino. Katarina? Katarina! Katarina, kam greš? Katarina! Katarina! Ste poznali Katarino? Sem. Išče me že pol leta. Kdo ste vi? Njen mož, bivši mož. Ste jo videli? Sem. Prosim, povejte mi, kje je. Kar sva se skrehala, ja nisem videl. Rad se bi opravičil. Zakaj? Bila sva mož in žena. Potem sva se skrehala. Ločila sva se. Rad se bi opravičil, ker sem spoznal, da sem kriv. Ampak noben od nas ne ve, kje je. Prepozno je. Zakaj? Kakega pol leta nazaj je ugrabil brat zlobnega Štefana. In jo prisilil, da mu pokaže, kje smo se za napad pripravljali mi. Glej, naredi, kar hočeš. Jaz moram na njen grob, ker moram dati ven iz sebe vsa čustva. Kje bi lahko našel Katarinin dom? Pozdravljena, gospodična. Pozdravljen. Moje ime je Gregor. Sanja. Saj, tukaj živi Katarina. Ja, živela je. Vem vse o njej. Kje je? Kaj se z njo dogaja? Žal ti moram povedati, da...
Umrla je. Staviva. Za liter mleka in kilo korenja. Velja. Kaj sem ti rekel? Mlek je moj. Mlek pa še korenje zmrzl. A pa še bombončke imam tle, kak dobro. Sem najprej bom mlek spil, ker sem zmagal in zmagovalci lahko pijejo mlek. Oni kaj zgubijo, pa ne. Pa tudi korenje imam, ker sem zmagal in zmrznen je. Tak, ki mi je všeč. Tako dober korenje še nisem jedel. Še zapal moram pustiti. Krvejšek, krvejšek, lekaj imam nove bombone. On so dobri. Na. Dan si pa požrešen. Vse bombone mi boš pojedel, nikoli več ne dobiš. Bombone z okusom od cvrtega ananasa. Kaj ti je vroče, a? Zmrzni! Smešna sta. Ja pa kaj, če so smešna? Smešna sva zase, jaz sem za njo, a ne za me. Kaj me to vezi?
Zdaj, kar si misliš, da smo vevarci. Na, motaš se, ti si vevarca. Pa cela tvoja familija, na, vevarca. Ne. Naj prazna. Daj, naj ti dotočam. Naj, voli, na zdravje. A ti tekne. Spaka. Kaj je, si se napil? Misliš, da bo kaj bolj, če se napiješ? Neč ne bo bolj. Ko je človek na robu, potrebuje prijatelja. Točno tako. Ker si prijatelj in si vesel, moraš poplesavati. Seveda. Da se imaš zbaven, ker če se nimaš fajn, kako boš potem živel, a ne? Ja. Kaj je veseljak? Konec veselice. Življenje je borba. In ti si izgubil. Na ta temačen dan smo se zbrali tu, kjer počiva že na tisočeraj. Tisočerim poštenim dušam ob bok postavljamo še enega. Štefana, po domače zlobnega Štefana. Ne gledam na vse, kar je storil v življenju, naj na svoji misel. O mrtvih samo lepo. These wings could